V rubriko Glas ljudstva pa nam je tokrat pisala Višnja, ki jo bolj kot karkoli drugega zanima, zakaj imamo priimke. Draga Višnja, ker mi o izvoru priimkov vemo približno toliko kot ameriški politični analitiki o napovedih zmagovalca, smo odgovor raje zaupali strokovnjaku, ki je priimke uporabljal celo življenje. V upanju, da ga res imamo, se sliko ponovno selimo v Maribor. Višnja odgovarja, upam, da kdo trezen. Zdravje, Martino! Meni pa vino. Njega! Se prodal čez. Alkohol je ne za deca, to zdaj skos pravo. Ja, seštem plan! Samo, Alenka je poslala vprašanje za odajo. Alenka, kaj dogaja? Kaj dogaja? Zakaj imamo oprimke? Da lažje plezamo, konec rubrike, pa gremo pit. Pa ne oprimke! Zakaj imamo priimke? Priimke? Priimke. Ko imamo? Ne ga pravim, majster! Ej! Priimki, zakaj? Zo! Zo! Hvalič! Majster, zakaj imamo priimke? Zakaj imamo priimke? To je enostavno vprašanje. Če ti nekdo pove po resnici, sigurno. Ker dostikrat ljudje lažejo, sigurno. Recimo zgodovinari lažejo. Enako kot športni novinari. Lažejo. Zgodovinari recimo pravijo, da smo dobili priimke, ker je bilo v enem momentu preveč Jožefa Pomari. In jih niso več ločili med sabo. Kaj bo pošta zdaj prinesel paket za Jožefa, če jih je 100 v vasi? 100 ne gre. Je res? To ne gre. Je res? Tudi je to. Ampak tu je laž. To je sigurno laž. Ker vsaka hiša je imela naslov in hišno številko. Zdaj, če si napisal naslov, je Jožef dobil paket, sigurno. Sipa. Tak da priimkov nemamo zaradi pošte, zdaj pa vam bom jaz povedal, zakaj jih imamo. Povej. Fokus. Priimke imamo... Zdravje, živeli. Priimke imamo zaradi nogometa. Tak je. Ker ti se je včasih imel recimo 11 fantov na igrišču in vsem je bilo ime Jožef. Jožef? Potem pa nisi vedel, kak naj jih kličeš, ne? Ker po številki na desu jih nisem mogel klicati. Pa to nekaj gre. Če je nekdo devetka, to v fuzbal žargonu pomeni, da je... Špica! Špica, tako je. Špica, tako je. Fokus. Fokus. Devetka, špica, napadalec. Ampak včasih, sigurno, v nogometu igraš z dvema, včasih celo s tremi napadalci. Jo! Zdaj se vprašamo, ne? Kak se boš potem delo devetka? Noben ne bo vedel, katerega misliš. In zato imamo ljudje, priimke, da smo jih lahko dali gor na drese. Tak da zdaj se lahko zadereš čez celo igrišče in si vejo, komu si jebate po popu spisku, si vejo. Tak, priimke. E, to si pa zmislil te priimke? Mislim, priimke si dobil po tem, od kje si prišel, ne? Zdaj, recimo, jaz sem Zahovič, ne? To pomeni, da sem iz Zahoda. Zdaj, Bračič, recimo, je on iz otoka Brač, recimo. Ja, to je gospoda. Celec je iz Celine, tako je. Baltič je iz Baltika. Baltik! Čestitke. Če, kaj pa Petan? Ne, vem, kot Petan. Petan, skje si ti? Petan, skje si ti? Petan, skje si ti? Televizija, živo, skje si? Kaj je zdaj, kdo je s te, jaz sem s te, jaz sem veste, kje sem jaz. Vem jaz povedal, kaj si jaz res mislim. Iz kje si? Povej in. Ti zna, kje se tu snema, kje se tu bržge? Povej, kje si.